Tako je Laibach zavzel Ljubljano, tako je govoril Zaratustra, kot se imenuje novi album skupine. Nastal je za istoimensko gledališko predstavo Matjaža Bergerja po delu filozofa Friedricha Nietzscheja. Pravkar album predstavljajo v razprodanem kinu Šiška. Melita Kontrec je tam. Melita, novi album je torej gledališko podkovan. Kako ga sprejema nocojšnje koncertno občinstvo? Lepo pozdravljeni. Ja, nocoj se je tukaj v kinu Šiška zbralo generacijsko zelo raznoliko občinstvo. Vtise o koncertu in albumu so še zbirali. Nekateri med njimi pa so mi dejali, med njimi tudi takšni, ki niso poznali okoliščin nastanka albuma, da vse zveni in je videti zelo gledališko, zelo teatralno. No, gre za eksperimentalni album, kjer so se poigravali zvokom in formo. Morda v nekaterih delih zvenijo tako kot Laibach v svojih zgodnjih začetkih. Skladbe so instrumentalne, zapete oziroma deklamirane v nemškem jeziku. Kot podlaga za tekst pa so nekatera poglavja iz Nietzschejevega dela. Poglejmo, kaj je pred koncertom povedal vodja skupine Jani Novak. Zdaj, koliko je to čist oziroma umazan zvok, težko komentiram, čist oziroma umazan Laibach. Mislim pa, da smo to že pred leti definirali, da je mogoče naše ime lahko umazano, ampak mi smo definitivno čisti. Doma je mogoče malo bolj zahtevno za nas nastopati, ravno zaradi tega, ker nam, mislim, da bistveno bolj gledajo pod roke občinstvo naše, ne, in tudi prijatelji in znanci in tako naprej. Ampak to je pač neki izziv, ki ga vsakotog časa moramo dati skozi. Smo na polovici evropske turneje, Berlin, London, Dunaj, Pariz, Helsinki, 24 evropskih mest so že zavzeli, katera sledijo? Že prihodnje leto februarja se odpravljajo na Norveško, kjer bodo imeli dva koncerta. 500 kilometrov nad polarno točko bodo prav posebej za njih zgradili celo ledeni oder. Drug koncert bo v tamkajšnjem gledališču. Gotovo pa bo sledil tudi zanimiv koncert v naši bližini, v Benetkah bodo nastopili v muzeju Punta della Dogana. Toliko iz kina Šiške in lep pozdrav. In igrali so tudi že recimo v muzeju, madridski Rejni Sofiji. Melita, hvala lepa.